Ob tej priložnosti so položili venec k spomeniku, predsednik topliške borčevske organizacije pa je nakratko orisal, kaj se je leta 1942 dogajalo z domačini. Sprva so jih hoteli pobiti tukaj na temle mesto, ko stojijo ti spomeniki, ta spomenik, vendar zaradi upiranja domačinov so letalce odpeljali v avtovas iz 15. na 16. in jih tam tudi ustrelili. To je bil najbolj tragičen dogodek v drugi svetovni vojni na območju topliške občine, poudarja njen župan. Ta je tudi z desetka v to vas pod Hosto, ki bi bila danes gotovo čisto drugačna, veliko večja, kot je po sedaj. Slovesnosti se je udeležilo precej ljudi, a kot pravi Bradač, ti dogodki niso le spomin na kruto preteklost. Obenem so tudi opomin, saj se vedno radi zgovarjamo in govorimo, da ne smemo nikoli pozabiti na te dogodke, ki so bili pred 70 leti ali pa še prej priča na tem kraju. Tega se zavedajo tudi v Policijsko-veteranskem društvu Sever za Dolenjsko in Belo krajino. Mi kot bodoče generacije moramo temu vlagati pozornost čim večjo. Po besedah župana s tem negujejo vrednote NOB in opozarjajo, da so se partizani borili na pravi strani. Moramo opozarjati na to zaradi tega, ker nekateri, ki mislijo drugače, zelo poudarjajo napačno zgodovino in na tak način poskušajo sebe in svoje prednike oprati sramote, ki so jo storili slovenskemu narodu. Po slovesnosti je sledil še pohod po poti talcev do spomenika v Vauti vasi.